Medtem ko so bili proračunski prilivi lani uresničeni v višini dobrih 85%, je bila realizacija na strani dobrih 5,1 milijona evrov načrtovanih izdatkov krepko nižja, manj kot 58%. Škoda, no? Da smo pozicijo doživarja za več stvari. Upam pa, da v letošnjem letu bo to kaj drugač, ker da so bili nekaj odhodkov 20,8. Mi všeč, ker vstaje 80%, pa bi pomeni, da smo bili dobrega. Župan se je s svetnikom strinjal, med razlogi za nizko stopnjo realizacije odhodkov pa izpostavil letošnji naložbi. Tukaj bi omenil dva projekta, ki jih sicer pelje mestna občina Novo mesto in mi smo sopartneri, to je kolesarska povezava in pa hidravlične izboljšave. Tukaj smo približno 800 tisoč, nismo v lanskem letu realizirali. Prav tako niso bili uresničeni predvideni izdatki, povezani zdaj že v celoti novimi lastniki zasedene poslovne cone v Dolenjem Kronovem ter obnovitvenimi deli na posameznih odsekih lokalnih in državnih cest. Po oceni župana je bilo poslovanje občine lani sicer skrbno. Če pogledate materialne stroške, stroške dela, stroške reprezentance, to so vse nivoji na približno 50-60% tega, kar je bilo nekoč. In pač dajemo zelo skrbno ta sredstva na kup in čakamo na razpise, na projekte. Zadolževanja lani ni bilo. Glede na privarčevana sredstva, teh je, kot pravi župan, za okrog polovico letnega proračuna, pa je občina, kot kaže, v dobri finančni kondiciji. Ja, mi imamo v depozitih 1,800,000, rekel sem skoraj pol in ja. Mislim, da bomo z naslednjim mesecem lahko že govorili o tem, da imamo na računu in na depozitih bank, ne, ker pač imamo neke vezave, da bomo pač imeli kar 2 milijona na računu. Zaradi številnih naložb za obnovo cestnega omrežja namenjajo 350 tisočakov, po pridobitvi gradbenega dovoljenja nameravajo začeti z deli tudi v poslovni coni, bodo proračunski odhodki že letos bistveno višji, še dodaja.